his jungle friends a helping hand. Whenever we get into trouble, he's the one who does his best to teach us right from wrong. He doesn't like for us to fight with anyone. He wants his jungle friends to get along. 'Cause he's Kimba, the white lion, and he's not afraid of anything. Kimba, the white lion, he's the bravest in the jungle, he's the king. He's the king. Kimba, the white lion, That's me. Kimba, the white lion. He's my pal! Kimba, the white lion. Kimba! Ne! Pazi nase! Nikar pazi nase, meni prepusti pitona, Daniel. Zmečkal te bo! Ura! Zmagal si, premagal si ga, hvala Kimba! Pripravljeni? Stavim, da bom zmagala. Pripravljeni! Zdaj! Naprej, Kimba! Naprej, Kimba! Ti to zmoreš, žirafa, dajmo! Zabili so okoli debla! Daj, žirafa, daj! Kaj si, Kimba? Oh. Zmagal si, Kimba, čeprav imaš krajše noge. Še nekaj korakov pa bi me premagala, kar hitro si me dohitevala. Kimba! Pohiti, pohiti! Čemu takšno vznemirjenje? Pridi, Kimba. Kaj je? Samson prihaja na obisk. Kdo? Samson, bivol. Za dobrodošlico mu prirejamo veliko zabavo, tega ne smeš zamuditi. Kje je naš prijatelj Timi? Na drevesni planini proučuje rastline, ki tam rastejo. On toliko zna, pa se še vedno trudi, da bi vedel še več. To cenim. Kimba, dovoli, da te predstavim Samsonu. On je bil s tvojim očetom zelo dober prijatelj. Pozdravljeni. Zjutraj sem videl, kako si rešil življenje Danielu Babunu. To, mladenič moj, je naredilo velik vtis name. Hraber si, kot je bil tvoj oče. Hvala. A bojevanju se skušam ogniti, če se le da. Tudi zmernost je bila vrlina starega kremplja. Kimba, tvoj oče je bil spoštovan kralj te džungle. Kot vidim, greš po njegovih poteh. Da, vedno sem mu kar najbolje potrudil. Da ne pozabim, prinesel sem ti majhno darilo, prijatelj, v znak mojega spoštovanja. Najlepša hvala, Samson. Hej! Kaj pa jim je? Temule so tvoje, Kimba, sprejmi jih kot darilo.
Ljudje so jih uporabljali kot uprežne živali, bile so živina, sramota vseh divjih živali. Živina? Da, ukradel sem jih v vasi. Mislil sem, da se boš morda želel pogostiti. Tvoj oče Krempelj je to pogosto počel. Ti želiš, da jih ubijemo in pojemo, sem prav razumel? Točno. Mogoče ne zgleda lepo, to da najedli se boste. Umazane mule, bivši sužnji ljudi, bodite prepričane, da bo hrane v izobilju in imele boste topel prostor za prenočitev. Vi pravite, da ste živali, beseda strahopetci je bolj primerna za vas. V čast naj vam bo, da vas poje Krempljev sin. Pojdi, mladič, to ni vredno skrbi. No, zavračaš moje darilo, Kimba? Samson, to ni prav. Vse živali so naše prijateljice, tudi mule. Torej, one so naše prijateljice, a? Vsi smo bratje in sestre. Samo zato, ker so služile ljudem, ne pomeni, da so strahopetne. Morda res niso tako močne kot ti. Mogoče pa niso imele izbire. Nimamo jim pravice soditi, Samson. Zaradi mul lahko pridejo ljudje sem, to pa nihče od nas noče. Vedno smo kradli živino iz vasi, še najbolj pa Krempelj. Ali praviš, da ni delal prav? Želiš pred vso džunglo nečastiti med svojega očeta? To bi bilo zelo grdo. Torej, vendar kaj? Samson je zelo trmast, nikoli ne posluša mojih nasvetov. Ne smeš dovoliti, da se bojuje! Poglejmo, kaj bo in brez panike. Koko, stvari bo še poslabšal. Daj, mladič, bodi razuma! Tišina! V redu, ti veliko govedo izbral si napačno papigo. In kaj bo storil sedaj? Napačno sem te ocenil, Kimba. Vidim, da ti bo moral pokazati, kakšno je življenje v džungli. Ti pa le opazuj. Ti norček, kaj počneš? Si znorel? Če želiš priti do njih, moraš najprej mimo mene. Že prav, ti mali izdajalec. Pogumen pa si, v tem se res nisem motil. Slišiš, mali? Najbolje bo, če še ostale živali vprašava, kaj misli o tem. Ej! Zveni modro, strinjam se. Vse živali, ki se strinjate z menoj, dvignite šapo. Ne vem, kaj ti misliš? Najbrž nihče nima prav. Mogoče tudi Krempelj ni imel prav. Kdo ve? Nočem, da se Samson razjezi. Torej, kaj je? Zakaj ste utihnili? Se ne strinjate z menoj? Očitno se ne strinjajo. Kdo je za to, da se ta živina poje? Vidiš, Kimba, to je zakon džungle in tu ne moreš ničesar storiti. Kimba, kam greš? Kimba! Mislite, da so divje živali ukradle vaše mule? Da, na srečo so bile tokrat le 3, toda situacija je vsak dan slabša. Obrnili ste se na pravo osebo, tokrat bomo poskrbeli za te tatove. Živali so vražje prebrisane, karkoli bomo naredili, le podcenjevati jih ne smemo. Nisem še srečal živali, ki bi me premagala. Ha. Oče, džungla je še vedno tvoja, ne moja. Pomagaj mi, povej mi, kaj naj storim. Kaj počne? Se ne bo zapustil džungle, kaj? To vele Kimba lani. Ne smemo čakati. Mogoče ne bi smeli kar sedeti tukaj, Daniel. Imam idejo. Kam greš? V vas, kjer živijo ljudje, pridi. Aj, Grem na ogled. Boga, Koko, po noči ni nikoli dobro videla. Torej, kaj je? So tam ljudje? 2 človeka, 1 puška. Naredili bomo sabotažo.
desno, tu na vogalu. Moramo jim pokazati, kdo je tukaj gospodar. Če jim bomo preveč dovolili, bo džungla postala nevarna za vse nas. Stojte! Vzemi puško in pojdi z menoj. Hitro, hitro. Zanima me, kaj je ta mala golazen počela tukaj. Gragu, hudič je vzel moj bel krznen levji plašč. Še žal jim bo, zaradi tega se bodo kesali. Ljudje, vzemite orožje in zabano. Čas je, da ulovimo in pobijemo nekatere živali. Kimba, sinko. Kimba. Kimba tukaj. Jaz sem tukaj. Oče, počakaj. Oče, vrnil si se. Ne približuj se. Ali sanjam, ali si to res ti, oče? Čakaj, kam odhajaš? Ne približuj se. Toda o nečem bi rad govoril s teboj. Zakaj ne smem blizu? Te kaj teži, sin moj? Ja, gre za hrano, ki si jo kradel v vasi. Kam greš? Ostani, kjer si. Nasprotuješ stvarem, ki jih je Krempel počel. Pozabil si na očeta. Kako neki, he? Koko, tako dobro oponašaš Kremplja, da me kar mrazi. Vedno smo kradli živež, tako je pač v džungli. Oprosti, oče, toda ne strinjam se s tvojim načinom. Vse živali smo enake, tudi vaške. Morali bi biti njihovi prijatelji, ne bi jih smeli jesti. Ta je pa hraber. Nikoli nisem dvomil njegov pogum. Pa nadaljujmo. Kimba, sin moj. Kimba, sin moj. Malce glasneje. Malce glasneje. Ne, norček, ne. Če to verjameš, potem povej na glas. Toda oče, ker se ne strinjam s starim načelom, vsi pravijo, da ne spoštujem spomina na velikega Kremplja. Tega me je sram. Neumno, sinko. Novi časi zahtevajo nova načela. Stari zakoni so bili nekdaj dobri, toda danes je drugače. Joj, vendar se nobena žival v džungli ne strinja z menoj. Bodi močan, Kimba. Ne podcenjuj se, sploh ni pomembno, če se strinjajo s teboj. Če verjameš svojim idejam, potem imaš prav in potem bodo tudi druge živali začele verjeti vanje. Vsi moji prijatelji mislijo, da se motim. Ti res, ne boj smo. Prijatelje imaš. Kaj res, oče? Smešno srečanje, ne, Kimba? Hej, kaj se dogaja? Da vas ni sram, kakšen ogaben štos, da se preoblečete v mojega očeta, me prevarate in to samo zato, da bi se vi zabavali. To smo storili zato, da bi ti pokazali, da ti verjamemo. Nismo se imeli namena zabavati, Kimba. Seveda ste se, hudobneži. Kaj res mislite, da imam prav? Stvari le niso tako brezupne, kot sem mislil. Vsaj moji prijatelji so z menoj. Takšna vzpodbuda je vse, kar potrebujem. Samsonom bomo opravili tako, da bodo tudi drugi spoznali, kako prav sem imel. Kimba! Boš videl, oče, ponosen boš name. Ljudje prihajajo! Lovci! Lovci z vasi! Bežimo, pred bo prepozno. Je že v redu, poslušajte me. Najmanjši in najbolj slabotni naj ostanejo tukaj in se skrijejo. Skrite se kamorkoli. Ostali pa pojdite z menoj in pohitite. Tako požebljiva postajam. Vsi me poslušajte. Ne premikajte se, dokler vam ne rečem. Ti torej misliš, naj bežimo kot strahopetci? Tiho bodi,
Ti si kriv. Pazi, kaj govoriš, starček. Drugje te bodo gotovo našli. Samson, nikar, počakaj. Tokrat ne. Kaj? Vidiš roge na moji glavi? Imam jih za borbo s sovražnikom in ne zato, da bi bežal pred njim. Daniel, nekdo ga mora ustaviti. Ko se on odloči, ga nihče ne ustavi. Toda saj se vede, kot da bi bil malo prismuknjen, ubili ga bodo. En sovražnik manj v tvojem življenju, Kimba. Nočem, da se mu kaj zgodi. Poskrbi za ostale, jaz bom pa za Samsona. Kaj boš naredil? To prepusti meni. Previdno. Poglejte, Bivol, glejte ga, tam stoji. Precej velik je. Saj veste, kaj pravijo, večji je, težje pade. Napada nas, pazite! Hitro zbežimo! Že vem, tisto staro drevo tamle. Če poizkusimo vsi skupaj, bomo uspeli. Ste z menoj? Kimba, ljudje prihajajo z druge strani. Vem, zato bomo to deblo spravili dol. Meni se zdi to noro. Kako, ne sitnari? Bila sem iskrena. Jaz nisem nikoli javno iskren. Ta debla so edina stvar, s katerimi lahko zgradimo nasip. Torej, kaj se bo zgodilo, če naredimo nasip? Kaj nam bo to pomagalo? Nimam časa razlagati, dajmo, pomagajte mi. Mi ti bomo pomagali. Samson. Bomo dovolili, da nas imajo živali za norce? Dajmo! Pa sedaj manj boli glava. Verjetno sem nor, ker sem se pustil pregovoriti, popoln neuspeh. V redu, pripravljeni. Gremo vsi skupaj naprej. Vsa voda bo stekla po hribu naravnost skozi džunglo. In ljudem na glavo briljantno. Plavo! Saj sem rekla, da ima Kimba prav. To težko rečeš za koga drugega. Sedaj imamo priložnost, da jim vzamemo orožje. Tako se ne bodo mogli vrniti in nasloviti. Živali napadajo! Hvala, Kimba. Toda mi ne moremo ostati tukaj. Nismo gozdne živali. Tu ne bi preživele. Navajeni smo, da nas ljudje hranijo in da spimo v hlevu. Mule pripadamo vasi. Če se vrnemo, vas bodo morda naši gospodarji pustili pri miru. Z Bogom in hvala. Stavim, da se bomo z ljudmi kmalu spet srečali. Prav imaš, Lami, zato ker se Kimba ni vdal. Joj, če bi Samson to videl. Saj sem.
prvi vtis je bil pravi. Takšen si kot tvoj oče. Ocenjeval sem te, mladiček, in žal mi je zaradi tega. Hvala, upam, da nisi hudo ranjen. To ni nič, samo praska. Imel sem že hujše. Samson, tvoj pogum je zgled nam vsem. In sedaj mislim, da smo si zaslužili majhno zabavo. Kdor se strinja, naj dvigne šapo. Kimba, the white lion, he's the bravest little guy in the land. Kimba, the white lion, lending all his jungle friends a helping hand. Whenever we get into trouble, he's the one who does his best to teach us right from wrong. He doesn't like for us to fight with anyone. He wants his jungle friends to get along. 'Cause he's Kimba, the white lion, and he's not afraid of anything. Kimba, the white lion, he's the bravest in the jungle.